Leto 2022 je bil zame izjemen letnik, leto, v katerem so se rojevala krasna doživetja. Veliko enih protokolarnosti smo opravili v tem letu, veliko enih dogodkov, ki so bili zame prvič, veliko enih stvari, ki so mi pognale kri po žilah. Bilo je nasplošno eno nepozabno leto. Spremenila se je družbena klima, vesel sem, da lahko soustvarjam drugačno zgodbo v Sloveniji, pa sigurno tudi po minulem svetovnem prvenstvu, kjer je Messi dobil pokal. Leto 2022 je bilo zame dejansko prelomno, ker sem se po občasnih spogledovanjih s politiko dejansko odločila za vstop v politiko in postala del zmagovalne ekipe Gibanja Svoboda. Leto 2022 se bom zapomnil zagotovo po izvolitvi za poslanca. Definitivno pa je leto 2022 zaznamoval čas vseh treh referendumov. Leto 2022 si bom zapomnil predvsem po velikem številu volitev in referendumov in posledično trdem delu in velikih uspehih, ki smo ga dosegli skupaj. To leto si bom zapomnila predvsem po tem, da smo uspeli ubraniti RTV in uspeli uzakoniti spremembo družinskega zakonika. Predvsem po velikih spremembah, pravzaprav dramatičnih premikih, ki smo jih deležni in ki jih soustvarjamo. Dobili smo priložnost, da naredimo kakšno spremembo in to v pozitivno smer. Leto 2022 je bilo eno najbolj zanimivih let v mojem življenju, pa jih že manj kar nekaj. Vse volitve so nam uspele, referendumi so uspeli, sprememba sistema v državi, tako da je bilo čudovito. Zapomnila si ga bom po turbulentnem letu in potem, da kar smo si zadali, smo izpolnili. Če pa že moram nekaj izpostaviti, pa se mi zdi, da se je družbeni sentiment zelo razelektril in se je pojavila kultura dialoga. Bilo je polno emocij, prežeto tudi z nekaj negativnimi informacijami iz tujine in konec koncev se je išlo kar se da najbolje za državo. Smo takoj po volitvah padli tudi v velike krize, predvsem energetska kriza in kriza draginje energentov, ki pa mislim, da je bila tekom leta do konca leta tudi uspešno obvladovana v naši državi. V glavnem toliko enega znanja, da jih upam, da v letu 2023, da jih bom dejansko tudi vsa ta znanja ponudil. To je to.